Danes boste gledali šov. Kakšen šov? Ljubljana Magic Show. Če se slučajno sprašujete, kaj je to Ljubljana Magic Show, pa ste na pravem mestu. Ideja za Ljubljana Magic Show se je skotila lansko leto, tak cajt, mogoče kakšen mesec prej. Smo šli na kavo jaz, Magic Aleksander, pa kva je unži? Na koncu jezika ga imam. David Meze. No, mi smo šli na kavo in smo rekli, dej, kaj pa če bi mi naredili za gledalce v Sloveniji eno tako čarovniško predstavo, ki bo res neki drugačenega, ki bo res top, pa neki tudi, da bo za nas, za gušt. In tako je nastal koncept Ljubljana Magic Show. No, oktobra pol lansk let se je Ljubljana Magic Show tudi uresničil in imeli smo premierno predstavo v klubu Desetka. Bilo je razprodan, bilo je top, ljudje so uživali, mi kot performeri smo uživali. Takoj smo se zmenili za nov datum januarja, spet razprodali Desetko, spet se zmenili za nov datum aprila, no in pol je prišla korona. Vse javne dogodke je bilo treba odpovedati, ampak mi smo rekli ne, mi se ne damo, dajmo vse en imeti predstavo. No, pa so pa rekli, da je denar nakazen, pa pol nismo. Zajebavam se. Ni bilo tako, vedeli smo, da dogodka ne bomo mogli imeti v Desetki, da bomo mogli se spomniti nekaj drugega. In to je predstava na Facebooku v živo. In 17. aprila se je Ljubljana Magic Show odvil v živo na Facebooku. No, ni bil čisto živo, zato ker smo imeli ne par tehničnih izzivov. Zato smo rekli, dajmo mi raj prej posnet, zmonterat, pa v živo predvajati na Facebooku. In to se je tudi zgodil 17. aprila, torej Ljubljana Magic Show je bil predvajan v živo na Facebooku. Jaz vam pa zdaj predvajal moj segment. It's magic time. Dame in gospodje, na oder Ljubljana Magic Showa prihaja Luka Malenšek. Dobro večer, dobrodošli na Ljubljana Magic Show, hvala za tale spontan aplavz. Ja nič, jaz predlagam, da kar začnemo, ne, tale Ljubljana Magic Show je mečken drugačen, kukor ste ga ponovat vajeni. In tudi triki, ki jih boste videli, so drugačni, kukor ste jih vajeni. Saj pri men, zato ker jaz bom prekršil eno tako zlato pravilo čarovnikov in to je, da trika ne smeš pokazati dvakrat. Jaz bom danes to naredil samo za vas. Zdaj, karte imamo različne, so premešane in predlagam, da si gledalc eno karto izbere. Pa bi kar tebe prosil stena, če si lahko odkole samo s prstom eno, bom kar jaz, ja. Nimam nobenega, tako da si moram sam karte zbrati, koliko kar v srednji šoli, ki sem se učil trike. Tale karta je izbrana. In zdaj bo spet stena rekla nekje stop. Stop! Tlele, damo karto not, še enkrat jo pokažem. In zdaj vam bom pokazal najhitrejši trik. 3, 4, zdaj. Ena karta se spremeni v modro. Zdaj stena, pa gledalci vi doma, kaj če bi bila to zdaj vaša karta? Pikova šestka. Jaz mislim, da je bila, ne? Ja, stena se že smeje, to pomeni, da je ta prava. Kaj sem prej rekel? Da bom trik ponovil. In spet si bo stena zbrala eno karto, bo rekla nekje stop. Stop! Zihar tle? Gre še? Stop! Ok. Spet pokažem karto, jo dam nazaj not. Najhitrejši trik. 3, 4, zdaj. Ok, če bom še enkrat ponovil. Drugi najhitrejši trik. Čaki. Ha, kaj pa če... Jo, mogoče pa res ne bi smel tega le trika dvakrat ponoviti.
Ej, čaki, čaki, da mi ni tole zdaj. Puh. Ja, tole pravilo, da ne smeš trikrat, dvakrat ponavljati, pa res drži. Ker ni dovolj. Glede na to, da sem jaz čarovnik, ne? Kaj pa, če spremenim prvo karto, pikovo šestko, v stena in gledalci tvojo drugo izbrano karto? Puh, še en spontan aplavz, najlepša hvala. Tja, mi čarovniki se znajdemo. Super, dobro smo začeli, odprli Ljubljana Magic Show. Predlagam, da kar nadaljujemo. Zdaj bi vam rad pokazal enih pet kart, kjer so moje najljubše karte. Oziroma moje srečne karte. To so tele. Zdaj, mogoče mislite, da so moje najljubše zato, ker so barve modre. Ne, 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 ne. Jaz sem s temi kartami igral poker in sem zmagal. Zdaj, najbrž se mislite, čaki. Tle je ena trojka, pa še ena trojka, pa kralj, v bistvu najvišja vrednost med temi petimi kartami. Jaz sem s tem zmagal pri pokru, to se ne zdi nič posebnega. Ampak, zakaj so to moje srečne karte? Zato, ker jaz sem te karte takrat uporabil za krinko. Eno sem pokazal, kjer je karte imam, sem rekel, lej, pikovo trojko, pa srčevo trojko. To je en par, jaz bom zmagal, boš videl. In grem all in, in krinka je drvala. Zato, ker v bistvu sem jaz imel v roki pikovega asa in zmagal sem z barvno lestvico in igral smo z rdečimi kartami. Neverjetno. Dobra krinka, ne? In vsi so nasedli, jaz sem zmagal, karte sem obdržal in to so moje srečne karte. Ne dam jih nobeno. Janač, za zaključek pa predlagam, da se malo posladkamo. Jaz sem vam zdaj pokazal, kako čarovniki jemo sladkarijo. Vse podrobil. Vzamemo oreo piškot. Vzamemo mlek. Jaz si predstavljam, da je tukaj mlek. Dam not. Ugriznem. Ja, se sem rekel, kako čarovniki jemo sladkarije. Damo nazaj, zapremo embalažo, damo v shrambo in punca misli, da se ne sladkam, da se ne bašim sladkarijami, da skrbim za mojo postavo, za mojo obliko. Ja. Okrogla je tudi oblika, a ne punca moja. Janač, to je to z moje strani, zdaj bom pa predal sliko in zvok naslednjemu mojemu kolegu. Jaz upam, da vam je bilo všeč in uživite še naprej. Adio. Evo, to je bil moj del. Cel show si lahko pogledate na Facebook strani od Ljubljana Magic Showa. Link vam bom dal spodi, zraven like buttona. Če pa še mene nimate dost, klikam tlele desno zgori, se vam čudežno odpre nov video, v kateremu delam trik v miže. No kidding. In pa če mi je bil ta video všeč, veste kaj morate narediti, vseki po lajku. Mi pa se vidimo zelo kmalo, v naslednjem videu bom delil trik samo z nogami. Aj, čau!